Me veseli tukaj zvečer v praznih Radencih, srečamo tudi Majo, mojo prijateljico Majo. Kako se kaj počutite? Zelo lepo je, prijetno jesenski večer, ki je topel in zelo presrečna sem, da sem tudi vas srečala in da bomo nadaljevali prijetni večer tudi v bodoče. Ampak se vam ne zdi, da razen nas so Radenci malo prazni? Zdi se mi, da jih obiskujejo turisti in drugi državljani in državljanke, tudi ljudje. Ah, dajte no! Ja. A res? Mislim, da je v bistvu vse skupaj bolj pomembnost tretiranja, ki pa je zelo uškodovalno lahko. Vsekakor pa je vredno. Ne sociološko, ni sociološko in antropološko. Če smo antropološko pregledali, so v kulinarično mezodološkem smislu naše ceste tukaj v Radencih za manj. Se strinjate s tem, gospa Maja? Strinjam se, da iz sociološkega vidika smo le pripadniki družbe, o kateri smo vsi enakopravni in doživljamo vsa sredstva, ki jih lahko uporabljamo in ostalo. Ja, samo ga bi potej cigana zmrla fuknu. Ker če pri tem mislite na naše društvo, ki se ukvarja z vodnimi športi in tako naprej, v bistvu smo toliko enakopravni, da tudi oni lahko v društvu... Da so tudi oni lahko enakopravni. Ja, veste, zakaj tudi lahko vsak cigan sodeluje? Mislim, da je sodelovanje v bistvu konkretno opisano. Mislim, da se gre bolj za društvene aktivnosti, v katerih so vsi lahko srečni in zadovoljni. Samo vprašajte tega gospoda našega snemalca, ki tudi dolgo spremlja. A mislite, da bi mi kakšnemu ciganu kaj odklonili, če bi hotel v kaktusu objaviti? Jaz mislim, da skladu za vsemi zakoni je tako, da če se bi kdo strinjal, da ni primerno, bi mogoče lahko res v skladu za tem, kaj pa meni ni primerno, bilo tudi tako odpisano, naprimer, da se ne bi objavilo. Pa bi potem dali za odpis? Ne, v bistvu kot odpis, v bistvu bolj kot odpisano, pač storitev, ki je bila zavrnjena iz različnih razlogov, ki so zakonsko opredeljeni. Pa bi pol to šteli po ciganske stroške? Jaz mislim, da se bi to štelo enostavno tako, oziroma se opredeljevalo, kot je zakon opredeljen. Je nekako drugače. Pa vi res verjamete, da so cigani enakopravna rasa nam? Mislim, da je slovenska etnična skupina in tudi v drugih državah. Tako da mislim, da so enakopravni isto kot vsak drugi državljan. Mislim, oprostite, narobe sem se izrazil. Enaki sem mislil. Enaki, v bistvu smo si lahko tudi enaki, sem skladu z zakonom je napisano, kaj beseda enako pomeni. Nisem to mislil Slovenci, mislil sem vse nas. Cigani, veste, jaz nisem fašist, nikoli bil in nikoli ne bom. Ampak strinjal sem se z onim francoskim rasistom Le Penom, ko je rekel, črnci pa belci smo lahko enakopravni, ampak enaki pa nismo. Mogoče so tukaj primerjali kakšno dejstvo, ki je bilo škodljivo. Tudi pri samem tem vašem vprašanju smo počutila v bistvu veliko škodljivost. Tako da mislim, da se gre vse eno za oškodovanje. To ste povedali z pravnega stališča. To sem povedala, ker človek se mu drugače ni zdelo primerno odgovarjati na tako vprašanje. To se pravi, da ste vi tudi tisti fanatični pacifist. V bistvu fanatik nisem, poznam pa fanatizem, pacifizem pa tudi. Pa nisem pacifist. Jaz pa sem pacifist, ampak sem en taki pacifist, ka mar se kaj pacifisti mi, kako bi rekel? Gledajte, eni govorijo, kako je lepo Husein, pacifisti govorijo, Husein je fajn. Bush je idiot. In tega jaz ne prenašam. Teh pacifistov, ko Huseina hvali, jaz nekaj, Bush pa je idiot, jaz vam povem. Bush je idiot, je. Husein je idiot, je. Jaz bi najraje, da bi bila v isti celici pa bil. Ampak naj me ne govorijo, da je Husein, joj, super. Bla, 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 to je za te tako jaz. Dobar dan, z nami je gospod iz Slovengradca. Gospod, kaj menite, že dolgo živite v Radencih? Ali je Radenci so za kurac ali niso za kurac? To v Radencih radi živim, zato ker me ne vleče me več u Slovengradec, ker je u Radencih, to se mi je preleglo u srce i već nikamo ne želim jeti. Ampak vi se zavedate da su pred leti Radenci bili dosti lepši? Jas? Kak misliš, došli lepši? Lepši su bili, ali samo jas ih prej nisam poznal pred 5 letami. Zdaj je poznam, zdaj se mene strašno dopadejo, da već nikar ne bim čo. Mi pa mislimo da Radenci stagnirajo, veste. Zato smo tudi se zaželeli novega župana, ampak ne vemo, če bo z novim županom tudi vse v redu. Ja to pa ne vem, k njega jaz ne poznam. Tako. Ja.
Opa, hvala lepa, gospod. Ja. Star prijatelj, že 5 let, odkar ste v Radencih. Več, kad se tle vidiva. Pa celo v bolnici smo se srečala. Kje? V bolnici. Ja, pa tak smo se, ja. Dobro. Gotli bit je, mladi študent mikrotehnologije z Radenc, se je junija odpravil pred 3 leti z Arminom Asingerjem, nekdanjim avstrijskim alpskim smučarjem in sedanjim komentatorjem v Irak, aretirat Sadama Huseina. Zdaj, oziroma takrat, ko so ga prehiteli Američani, se je vrnil. In takrat je dal prav kaktus v svoj prvi ekskluzivni intervju o neverjetnih dogodivščinah, ki so mu se prepetile med iskanjem nekdanjega iraškega diktatorja. Prav je, da se spomnimo na ta intervju. Gotlib, kaj te je prijelo, da si se odločil za tvegano pustolovščino? Vse se je pravzaprav začelo predlani, ko je bil Sadam še relativno trdno sedlo. Nastopil sem namreč v nemškem TV-šovu, ki ga vodi Thomas Gottschalk. Zdaj sem mu po internetu sporočil, da bi rad spoznal Armina Asingera. Gottschalk mi je to željo uresničil, s Arminom sva ostala še naprej v stikih in po padcu Huseinovega režima sem se takoj spomnil, da bi bil on pravi človek, s katerim bi se odpravil aretirati tega človeka. Dobila sva se in po 2-dnevnih pogovorih je pristal, čeprav je imel za to drugačne motive. Mene je predvsem privlačila avantura, njega pa 25 milijonov dolarov nagrade. Kdaj so ti prvič se porodili dvomi o uspehu tvoje, recimo, misije? Kot so ujeli nekdanjega zunanjega ministra in kasnejšega podpredsednika Tarika Aziza, sem osebno prosil, seveda z Arminovimi preporočili, ameriškega obramnega ministra Donalda Rumsfelda, da bi Azisa na kratko zaslišal. Čeprav je bil povsem pripravljen na sodelovanje, je prisegel, da ne ve, kje se skriva njegov nekdanji gospodar. Takrat sem jaz podvomil, ne le, da ne bo uspelo mene, ampak tudi, da ne bo nikomor. Njegova mirna vdaja nedavno še me danes neverjetno čude, saj sem tam slišal še marsikaj o njem. Naprimer, da v Belorusiji uživa zaščito tamkajšnjega predsednika Lukašenka. Armin je za nekaj dni celo odpotoval v Minsk, pa je imel le probleme s oblastmi. Na koncu so še ga izgnali z države. Še marsikaj drugega se je govorilo, a vsega ne bi povedal. Ne želiš ali si ne upaš? Bom rekel, ne želim si upati. Sicer pa je Sadamov stric, ki se je nekako prebil Avstrijo, na to pa tudi od tam pobegnil, že grozil Asingerovi sestrični, da bo videla iraško motiko, ki naj bi bila nevarnejša kot ameriška medcelinska raketa. So ti po prijetju dovolili pogovor s Sadamom? So, ale pičle 2 minute. Baje je Bush danes tak močan, da bi mi lahko ta pogovor celo prepovedal, če glih je bil z mano Armin Asinger. Kaj boš pa zdaj? Novina avantura naproti. Hvala za pogovor in veliko novih dogodivščin.